Živjo, jaz sem Mitja in sem srečen. Zakaj pa ne? Najlažje vam v bistvu vse skupaj ponazorim z opažanjem mojega soseda. On me ne pozna že od moje prve rolke, pa vse do sivih las. In mi tam, tako enkrat, ko sem bil 30, prav, Mitja, jaz tebe gledam iz kafane, ko poganaš tole svojo dilo. Pa sem me že malo mislil, kva to spet za ena pridga. Pa on nadaljuje, prav, pa malo zaviješ levo, pa malo zaviješ desno, pa malo skočeš, malo poslajdaš, pa tebe res boli, ti me res gledaš srečen. In moram reči, da me je malo vrgal na začetku, ko jaz ponovat bolj slišim, a niste že malo prestar za to ledilo, pa take zadeve. Po drug stran mi je dal pa tudi kar misliti. In ja, jaz sem srečen. Jaz sem srečen, ker živim v Sloveniji, ne na nekem vojnem območju. Sem srečen, ker so zdaj vse dobrine stvari dosegljive na, v bistvu na dva klika. In sem srečen, da obstaja zdaj tudi tako marginalni poklici, kot je snemalc z dronom ali pa snemalc skaterjev. In da se vam v bistvu malo bolj predstavljam, jaz sem Mitja Legat, star sem 34 let, sem Kranjčan in sem v bistvu v prvi vrsti skater, border, surfer. Se pa ukvarjam z videoprodukcijo. In jaz pri svojemu delu v bistvu veliko snemam prav te ekstremne športe, ki so mi tako pri srcu. In valjda o tem neznansko uživam. Ampak se mi pa zdi ključno, da mi živimo enemu takmu času in se treba zavedati, da mi imamo izbiro. Če se vrnemo sam malenkost nazaj v čase moje babice, ona je bila 10. otrok v veliki kmečki družini. In takrat so te desetnice v bistvu poslalo doma služati. Ona je imela pa celo na izbiro. Ali ostane doma, pa dela na polju, ali pa gre v Ljubljano, pa študira. In zdaj se ti odloč, pr 10 letih, pa si zacementiraj življenje za cel, za vaš čas. No, ampak ona je šla. Ona je verjela, da je to najbolj zano in da bo vse v redu. Na drugi strani pa zdaj recimo, kar en del ljudi živi od tako imenovanih hobijev. Recimo moji kolegi pri Dunkin' Devils imajo posel iz akrobatskega zabijanja. Jaz se preganam okrog po ulicah s kamero, pa snimam skejterje. Tako da ta možnost izbire se mi zdi ključna. In tudi sreča je v bistvu izbira. Tukaj bo samo pomnil, da v bistvu sreča pa ni stalnica, ker tako kot vsaka stvar ima tudi sreča vzpone pa pace. Ni luči brez teme. In tudi vaš čas srečen bi bilo čist prenaporen. To noben ne zmore. Tako da, jaz mislim, da ta cikl sreče lahko v bistvu poganjamo sebe v prid. Tukaj se pa v bistvu naslonimo na 4 take temelje ali pa stebre, kakor jim jaz rečem. In te 4 stebri so cilj, pogum, ustrajnost, pa seveda ena pozitivna miselnost. In če začnem pri ta prvem, cilj je najlažji steber. Jaz sem recimo doštudiral sociologijo, ampak mene te akademske vode niso kaj preč potegnile, niti zanimale. Ampak sem tako že od majhnega gledal ameriške snowboard filme, pa skate filme, pa si mislil, jo, to bi bilo res bolano, da bi jaz imel možnost enkrat to nekaj taga početi v življenju. In kakor se to zdela tako taka dost nedosegljiva blodna tis čas, sem jaz to nekako mi zmer ostalo v glavi. Zmer nikoli nisem čist upustil te želje. No, pa sem se pa na faksu upekel pri eksploziji telih bencinskih hlapov na Kresu.
In sem se opekel po rokah, po obrazu in nisem smel eno leto ven. Ker mi je dal veliko časa, da jaz razmislim malo, da v bistvu življenje je kar kratko, pa ne smeš prej čakati zdaj, pa odlašati z določenimi stvarmi. Tako sem rekel, da si bom kupil prvo profi kamero in bom nekaj let namenil temu, da malo snemam te ekstremne športe, se izgubiti v bistvu pa nič nimam. Moram pa probati. In tako pridemo do našega najtežjega stebra, ki se mu pa reče pogum. Pravijo, da sreča spremlja hrabre. In vsi v bistvu nekako občudujemo tiste, ki imajo jajca. Imamo pa tudi vsi na drugi strani svoje strahove, svoje dvome. In življenje se pa v resnici dogaja, eni pravijo na žalost, eni pravimo pa na srečo za tisto cono obdobja. In kakor moj oče reče v takih trenutkih, malo za šalo, malo za res, prav, kar se more, ni težko. In jaz sem v bistvu to vzel kot eno mantro, ko pridem do nekih izzivov v življenju ali pa v poklicu. Ker zdaj, če v mene pogledate, jaz nisem lih narejen za enega vrhunskega športnika. Prvič sem malo štorast, drugič ne plavam niti tako dobro, pa še strah me je višine. Ampak na drug stran pa jaz pri svojemu delu moram slediti ljudem, ki pa so vrhunski športniki. In jaz moram včasih v bistvu še majhen dle, kakor oni, da dobim tist res najboljši posnetek. In vsakič, ko sem postavljen pred eno tako barjero, a jo premagam, ali pa tudi v bistvu, če jo ne, veš pri sebi, da si probal, da si se potrudil, da si šel čez sebe, da si v bistvu malo boljši. In v bistvu ta proces s časom postane zasvojljiv. Ker nas pa poj pripele do naslednjega, našega najbolj temeljnega gradnika te hiše, to pa je vztrajnost. Prej sem omenil, da je sreča v bistvu nek cikl. In vsi te cikli rabijo nekaj, da jih pogana. In vztrajnost je v bistvu kondicija na te naši poti, ki podpira pogum, ki je pa naša moč. In v tem smislu je skejtanje idealna šola za življenje. Na skejtu je tako, če hočeš enkrat uspešen odpelati trik, včasih traja ure, poskusov, pacov, mi skateri rečemo, da si ga moraš v bistvu zaslužiti. In isto je v življenju. Jaz, če mi ne uspe prvič, petič, 99-tič, ostanem pa probam še enkrat, ko verjamem v to, da v stoto mi bo pa ratal. In seveda pri takih procesih pa rabite veliko dobre vole, pa neki pozitivne miselnosti. In to je tudi naš zadnji steber.
pičel. No, jaz sem bil, tako kot večina ljudi, prvič v srednji šoli nesrečno zaljubljen. In takrat so bili to bolj časi, ko sem se jaz malo tako sam sebi smilil, pa veliko razmišljal o lastni nesreči. Je pa tudi v istem časovnem obdobju umrl moj dedek za rakom. In jaz, ko sem pogledal njegovo to preminulo telo, kaj je ostalo od tega prej veselega, rdečeličega od človeka, me v bistvu zadel, da ne smem preveč gruntati o tem, ker za nami nič ne ostane, treba je sprot živeti. In sem se odločil, ne bom se več sekiral, ne bom se posvečal stvarem, ki meni niso važne, probal bom biti optimističen in vsak dan sprot izkoristiti, tako kot se le najbolj da. In ko pride tista zadnja ura, zdaj mi ne vemo, lahko je jutr, lahko je čez 100 let, ampak pravi, da se odvrtivam en tak film vašega življenja. In jaz sem rekel, da si on ta film, ko pride moja ura, pogledal tako, z zadovoljstvom, pa brez obžalovanja. In pozitiva tudi poganja pozitivo ali pa prvlač. V glavnem, če vsako stvar probamo pogledati na optimističen način, in tako kot moja babica, verjamemo, da mu na koncu vse ok, nam je ful lažje. Zato upam, da lahko vsak od vas tudi korak za korakom, steber za stebrom, vsak dan postane malo boljša, malo bolj srečnejša verzija samega sebe. Pa srečno!